Mamica ne jezi se, če sonček ne sije, jaz sem tvoj sonček, ki v dan ti sije. Mamica ne jezi se, če sonček ne greje, stisni se k meni, pa bo tudi tebi topleje. Mamica ne jezi se, če svetlo ni, ali ne vidiš lučke, to so moje oči. Očka moj je korenek, službo hodi kakor vsak. Mano rad se poigra, mojo mamo rad ima. Moj očka si počasi, na mami streže prepastnik, zaveže posodo, pobije. In če kaj razbije, prepastnik zavije in skrije. Ko otok se zamaži, ko nam lučka ne gori, ne pokliče obrtnika, ampak samo se porihta. Daj ne trgaj rož. Moja mami zasluži si tono sladkari, ampak pravi, o sladkari človek se preve zredi. Ah, ta moja mama, malo je zbična mama in ničesar zase ne zahteva. Le objemov dobrih in poljubkov sladkih, moja zlata mami, nikoli se ne brani. Thank you.
Čebela. Čebelica leti z neba, leti, leti vse niže, vse niže in vse bliže. Čebelica leti z neba. Čebelica, odkot in kam te nesejo peroti, po jasni zračni poti? Čebelica, odkot in kam? Ki pa je tisti čičiban, ki veno me razgraja, ki mamici nagaja, ki pa je tisti čičiban? Če bil bi tukaj ciciban, če bi ga svetlo krila, kaj bi naredila, če bil bi tukaj ciciban? Če bil bi tukaj ciciban, takoj imel britko želo, zapičim trdo čelo, če bil bi tukaj ciciban. Potem bi jokal ciciban in kričal na vse grlo, da vse skupaj bi drlo, tako bi jokal ciciban. Lej, oče, ciciban, kriči naj kakor hoče, zvoniti iza toče, nič ne pomaga, ciciban. Kaj misliš, da bi jokal, sam jokala brez pokoja, žele mama moja, kaj misliš, da bi jokal, sam? Kaj tudi, oče, mamica, če cicibanček skače, pa si raztrga hlače, kaj tudi, oče, mamica? Če hlače strga ciciban, jih mamica zašije, na očka mu nabije vrtlično bilko zadnjo stran. Premotil si me, ciciban, ne vem, kaj sem hotela in po kaj sem priletela. Premotil si me, ciciban. O, saj povedi, ciciban, le vprašaj ga čebela, po kaj si priletela. Ne laže pa ne, ciciban. Če pa ne laže, ciciban, potem je fant od fara, naj skače vse potore, da le ne laže, ciciban. In cici, cici, ciciban, čebelica prepeva, se više poleteva, za njo mi gleda ciciban. Moja mama, zlata mama, moja mama, mamica, vedno krej me, sladko smej se, poti moja zvezdica. Thank you.
tvoji strani, tudi če imaš prav, te brani. Pomagati in zadrege in vse napravi zate, saj mama zares verjame vate. Lepo je, da ima tudi mama mamo, da kdaj nasloni glavo na njeno ramo. Ni večjega bogatstva na tem planetu, kot je ljubezen srce vseh mam na svetu.